Oh, prosim, ne pavarotje, prosim, ne ženske, ne depilacije, prosim, ne v prvi vdaj. Dobrodošel. Nočem biti pavaroti, ne bi bil ženska, ne bi se depiliral, nočem dam. To tudi dosti kad rečeš. Pev pa boš, a ne de? Bom. Kva delam v tilu, da, Jana, če nočem biti? Ja, no, pet moreš. Okay. Pet, bom, pet. Bom, en, bom. Tako, kaj boš mogel tudi enkrat biti Alfini Pičin, to boš dosti. Ko me čakam? V bistvu si inštruktor vožnje. Ja, res je. In tudi te, ko učiš v avtošoli, da si pridobijo vozniško dovoljenje, tudi oni, ko me čakajo, bezlajo, so hitri. Jih moram umiriti. Moš umiriti. Tako, psihično jih moram popraviti, tako kot sebe, na Alfija. Kaj te pa najbolj skrbi? To, da se boš postaral za 26 let, ali te skrbi ples? Ja, z koreografijo imam hudo, tako. In je težko, ne? Še to ne smem prehiter narediti. Kaj tai chi, moraš biti počasen. Kaj astronaut, tako. Kaj astronaut? Ja, ja. No, v redu, poglejmo, kot je šlo na vajah. Ok. Ko gori, ha, ko. Bomo dali pod blazino, ne, ki se boš posnel, da ti bo nekdo govoril ko, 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 ko. Mogoče sem imel še sanjal od tega. Kot. Zgleda, da sem v drugem življenju bil štajerc, očitno. Tak občutek imaš, kaj hodeš, a ne? Kaj da imaš flašo na glavi, obrne se kar ljadom. Veš, to je hoja človeka, kaj v letih. Ja, v bistvu se postara za 30 let. Mislim, da bo kar težko, ampak se bom skušal potruditi. Je pa pesem ena taka karakterna pesem, kar mi odgovarja. Praviš, da gre za karakterno pesem. Kako se ti bo ratal uživeti v to? Že kot mejhan mulo sem tisti stare gramofon pa te vinilke zvočnik dal gor, pa od mtke moje poslušal te stare plošče Alfija, Tom Jonesa, Elvis Presleya. To so karakterni pevci, tako da to mi je tudi izziv. Se pravi, da ti ne bo delo težav tisti njegov pogled med petjem, a veš, kaj ima on pogled? Tako, melankoničen, ja. Tako, jaz temu rečem pogled, tako, mami, kako sem, a veš? Takrat se bom spomnil na, mogoče, na vse mame tega sveta, tako, ker mislim, da Alfije obožujejo. Dajmo pogledati, kako to on dela, okay, da ga vsi okay obožujejo. Spet nocoj med prijatelji proslavimo novoletni dan. Tu sem jaz, tu si tudi ti. Zdaj pa malo povade ta pogled, veš, ker ti si med svojimi nastopi skos nasmejan. Ti si skos dobre vole, smeješ se in nastopaš. Zdaj bom pa mogel imeti tako obrazno mimiko. Zdaj moš pa ta, mami, kako sem nares, no? Ne vem. Dej probiva, ker glej me, pa bod, nared to faco. Se mi je zdel. Izvoli. Hvala, Denis. Izvoli. Poslavljamo se od Tomaža Ahadžiča in pozdravljamo Alfija Nipiča. Nocoj med prijatelji proslavimo novoletni dan. Tu sem jaz, tu si tudi ti, ki skrivaj te rad imam, čeprav ljubiti te ne smim. Ko pride po gorijo leše sviče, spet te poljubi, poščim ti veliko sreče. Meni je dana, ko poljubim te drhtiče, ti naslednji dan šla boš do veka, ne da bi sploh kaj slutila. Jaz pa bom ostal, sebi zakopal ta silvestrski poljub.
bo vse, kot je prej bilo. Najsprosen je življenja to. In vendar upal bom srčno, da kolito bo okro, slavili bomo spet s teboj. Ko pride polno, ko gorijo le še sveče, spet te poljubi, poščip ti veliko sreče. Je dana, ko poljubim ta drhtiča, jaz pa bom ostal, sebi zakopal, a silvestrski poljub. Fantastično! Odlično, odlično, Tomaž, čestitam. Povej, hvala. Povej, kakšen pritisk si čutil zaradi tega, ker si vedel, da te bo gledal ravno Alfi Nipič? Ne, jaz sem užival. Si užival? Še posebej takrat, ko sva se spogledala prvič. Ker sem rekel, mislim, da je bil zadovoljen, no. Sej, v bistvu... Zdaj, lahko, a ga lahko tikam, ker sem on. Čuj, Alfi, kak si, kaj? Ne, ne to počet, prosim. Gorenske, govoriš Štajers. Vem, da te najbolj zanima, pač, kakšen komentar ima Alfi Nipič, ampak Alfi, ja vas lahko povabim gor, da vas malo primerjamo, ne? Mislim, koliko ste si podobna, ne? Alfi, kar... Malo bolj tja, Alfi, v sredino. Tako, zdaj se postavita, gledata v kamero. Gledata v kamero. Je v redu? Zdaj pa še neki. Zdaj pa naredimo, vsi trije naredimo, v bistvu vsi, žiranti, tudi tamle, vsi, publika, naredimo ta pogled, ta. Mami, sem. Demo. Je bilo to to? Irena, no, smeha. To je bilo samo to je bilo samo mami, sem lulal. Aha, to je bilo to, to je bilo to. Ampak je bilo pa fajn. Mislim, videl se si kar podobna, no? Ja, no ja, še, če drugi rečejo, to jaz moram pritrditi, ne? Ja se kar gleda ga, kar gleda ga. Kaj, kaj pa je drugače na njemu? Povejte, kaj je drugače na njemu? Ja, kaj je drugače? Tak na hitro reč, kaj je drugače. Sigurno, če poslušaš pesem, katero prepevam že 43 let, potem jo imaš totalno v ušesih, ne? In če primerjaš, mislim, zdaj takoj original, pa s tem, potem bi mogli, jaz vedno rečem, to prepuščam vedno publiki. Publika je tista, ki odloča. To je, to ni. In tako da... Tokrat bom stopil res komentarja. Lepo, lepo se je, diplomatsko se je izognil odgovoru, kaj, kaj je drugače. Dejte povedati, koliko je. Mislim, kaj vam je bilo, kaj vam je bilo všeč, koliko vas je zadev? Ja, je. Edino pri določenih vokalih, zdaj, če sem čisto iskren, je malce pretiraval, ne, z O-jem, ne, vse Štajerci nismo tako vrženi na O in na E. Drugač bi se pa zelo približal originalu, ne, tak da... Aha, pa kaj, kaj, kaj še, kaj pa te, mislim, te mimike, to počasno... Gibanje. Ja, viš, jaz še do danes nisem vedel, da imam te počasne. Samo povsem normalno je, kadar si na odru in če pojaš nekaj čustvenega, počasnega, potem ne moreš skakati, ne? Pa je on, kakšen gib imate vi? Kakšen gib imate vi? Dajte ga pokazati malo, da bo lahko midva to probava. Kjer gib je to? Ker tole ni, ne? Evo, frajer je, bodi frajer, le kako kolena meš. Želim, želim, da se tudi on ukvarja čez 50 let z glasbo, kot se jaz, in upam, da bo po teh letih vseh še tudi to pesem zapel, ki bo vredno že 80 let. Super. Predno, predno greste še sedeti na, na, na svoje mesto, imam jaz še eno vprašanje. Hudiča, dejte mi povedati, zakaj je, kakšna je razlika, zakaj je silvestrski poljub boljši od tistega 2. januarja? Ja, zato, ker je zdaj komaj, kaj je zdaj že april, ne? Marc je 30. A marc? Ja. No, nekaj še, to pole še dobro čudno, mislim. Zelo, zelo poredko, kdaj, zelo redko, kdaj prepevam do 1. maja silvestrski poljub, pol pa skor vsak dan. Izvolite na svoje mesto. Tanja! On ga poje že
ne 30, ampak precej let. In včasih je to tudi breme, zato je šel včasih preveč v karikaturo in potem so morali to nazaj imati, potem je bil preveč trd in potem so mogli ga spet osvoboditi. V glavnem, kaj sem ti skozi govorila? Alfi je frajer, le to mehko roko. Nemoj vse jasen. In če tudi vam, drage gledalke in gledalci, vse jasno, potem za Alfija Nipiča oziroma Tomaža Ahačiča, ali ti rečem kar Foglo. Za Fogla. Lahko mi rečeš Fogl. Za Fogla. Glasujete tako, da samo vtipkate zvezdica, 323 zvezdica, potem številka 8, Lojtra in pritisnete kliči ali pa pošljete SMS G8 na 6446 ali pa stacionarnih telefonov pokličete na številko 090 9331 08.